Lepo pozdravljeni na koncertu Clap and Move študentskega pevskega zbora Svetega Stanislava. Edinega zbora, katerega ime je hkrati tudi opis zbora. Hvala vsem prisotnim v avli, pa tudi tistim, ki nas spremljate prek malih zaslonov. Med nami lepo pozdravljam tudi direktorja zavoda, Toneta Česna, ki se je zaradi gromkega ploskanja zbal za novo zgrajeno šolo in prišel preveriti, kaj se tu pravzaprav dogaja. Na začetku sta vam Nik in Vic s pesmijo, ki nosi originalen naslov Clapping Music, nakazala, kaj morate narediti po vsaki pesmi, če tudi se vam ta ne dopade. S ploskanjem sta razkrila tudi letošnje semestrski projekt, ki je raziskovanje zvoka človeškega telesa oziroma body percussion po angleško. Tako da poleg glasilk se bodo tresle tudi ročice in nožice in kar je še podobnega. Tresli pa se bodo tudi oblaki, ko se je Mark Groden iz San Francisca odločil napisati The Rain Song. Po dolgi suši, ki je pestila njegovo domače ljube kraje, ko so deževne kaplje znova omečile razpokano prst, je od veselja napisal hvalnico, to vrstni obliki padavin. Morda smo tudi mi sedaj uresničili grožnje meteorologov in priklicali vesoljni potop. Preden začnete graditi barko, pa še nekaj trenutkov postanete tukaj med nami. Preden nadaljujemo, se spodobi predstaviti zbor, ki stoji pred vami, in sicer študentski pevski zbor Svetega Stanislava je, kot pove ime, zbor študentov Svetega Stanislava, ki pojo. Gre za mešani zbor, ki ga vodi Marijo Zrakič, iz reda, kjer častijo sam Frančiška. En aplavz, prosim. Pevci je v začetku letošnjega leta izvedel svoj magisterski koncert, ki je nosil naslov Žarek svetlobe. Zbor je nastal iz golega navdušenja, torej od spodaj na vzgor. Na pobudo skupinice študentov, ki ni bila sposobna priti v Megaron, je nastal še večji, še lepši in še sposobnejši zbor, če tudi z malo manj lepim imenom. Svojim delovanjem je pričel v začetku leta 2015 v zasedbi 18 pevcev, danes pa zbor šteje več kot 50 članov. Posebnost današnjega koncerta je ta, da ga vodita pevca tega zbora in sicer dolgoletni veteran, korepetitor Miha Sever. In Urban Pipan, sicer z malo krajšo pevsko kariero, ki je obsegala na tanko eno vajo, pa še na tej ni bil prisoten. Bravo, Urban. Zbor, kot vidimo, sestavljajo tako dekleta, kot tudi fantje. Dekleta so se za koncert obdala s prelepimi črnimi oblekami. Koncert danes sledi tudi pogostitev, ki se bo odvila neposredno po programu, tako da časa za preoblačenje ne bo. Kot vidite, so fantje zato danes napravljeni v kelnarje. V redu, pa pojdimo s programom naprej. Sedaj sledi rezijanska plesna Tana Solbici, del železnega repertoarja številnih domačih in tujih zborov. Po njej nadaljujemo vodno tematiko z Bring me little water, Sylvie, ali po slovensko Silva, donesi malo vode. V originalu gre za folk blues pesem, v kateri pripovedovalec naproša svojo ženo, naj mu prinese vode. In, da jo bo prinesla čim hitreje, bo pohiteval tudi zbor.
Silva očitno slabo sliši, ker vode še kar ni od nikoder. Izgleda, da boste mogli pevci zaploskati še glasneje. Nadaljevali pa bomo z Malakatumbo, pesmijo napisano v izmišljenem jeziku. Nagradna igra za poslušalce. Preštejte, kolikokrat boste pri tej pesmi zaslišali hm. Številko si zapomnite in mi jo povejte po koncertu. Nagrada za pravilni odgovor je piškot in objem. Naslednja pa bo Plaudite Manibus, mogočna hvalnica, izhajajoč iz psalma, katerega prevod se glasi. Vsa ljudstva ploskajte z rokami, vzklikajte Bogu z glasom riskanja. Zakaj Gospod najvišji je strašen, veliki kralj nad vso zemljo. Prepevajte Bogu, prepevajte, prepevajte našemu kralju, prepevajte.
Odličnih solistk pri Mala Katumbi, se je treba pokloniti tudi častni solistki Evi Gregorc. Eva, prosim. En aplavz, prosim, za Evo Gregorc. Namreč ni minilo ene vaje, ne da bi katera od solistk manjkala in je morala uskočiti Eva Gregorc za prav vse solistke. Pred nami pa je pesem primerna trenutnim temperaturam. Tudi pevci se bodo kar stisnili skupaj. White Winter Hymn ali po domače pesmarica Bele zime. Originalna uspešnica indie skupine Fleet Foxes. Posebno bodite pozorni na base, ki imajo prelep solo. Naslednja pesem, a se sploh lahko reče pesem? Clap and Move, pa je noviteta po naročilu našega zbora in jo bomo sedaj izvedli prvič sploh. Pot do novitete je bila precej burna. Saj smo tekom semestra, ko je bila že naročena, ugotovili, da je zbor blizu bankrota. Avtor Krištof Strnad pa je bil zelo prijazen in nam je ponudil, da vseeno napiše skladbo za pol nižji honorar.
ampak zato samo za vode prkašen, brez petja. Ter pod pogojem, da po njej poimenujemo tudi zaključni koncert. Šalim se, kot študenti si ne moremo privoščiti niti polovičnega honorarja. Danes prvič izvedena, klep in move.
Hvala lepa. Torej, vrhunska Clap & Move prvi izvedbi in sedaj smo prišli do najboljšega in najbolj ganljivega dela našega koncerta, to so darila. Preden dobiš darilo, pa nagradno vprašanje. In sicer, ali je zbor pel v isti tonaliteti tudi na koncu? Ja, pošteno vprašanje. Mene je presenečilo, da že nisi dal intonacije na začetku. Fantastičen vstop, res. Presivna intonacija, res krasno. In enkratno ste se izrezali. Hvala lepa. Torej, darilo za avtorja Krištofa, še en velik aplavz, prosim. Darilca pa si zaslužijo tudi naši solisti. 7 jih je bilo in jih lepo vabim sem pred... na odr. Pred zbor! Vsi solisti, prosim. Najpomembnejša figura našega zbora. To je seveda predsednik Simon. Prosim za darilo. In sedaj še najpomembnejša oseba. To je pa seveda dirigent Mario. Prosim, da to je. Kaj postane še pride, postane še pride. Ja, dobro. Ampak da ti razložim, kaj točno smo ti dali. To je javna informacija. Skratka, dali smo ti glasbeno voščilnico. To je to, kar imaš v rokah, ja. Uhu, glasbena voščilnica. Aj, glasbena. Mandata je. Poleg tega... glasbena voščilnica po funkciji, ampak ne pa po dejanski zvedbi. Poleg tega smo ti podarili tudi frančiškanski križ, da se spomniš na vse križe, ki si jih imel z nami. In poleg frančiškanskega križa, verjetno, je... je še zbirka mimov, ki smo jih naredili med tvojimi lastnimi vajami in se jih je nabralo čez 200. Ja, še najpomembnejše darilo, seveda še najpomembnejše darilo in to je sicer šalčka z prelepim napisom Bog, oprosti mi, ker sem Hrvat. Pa da ne bo
vse tako veselo? Moramo sporočiti še izredno turobno, žalostno, grozovito in kar je vseh teh pridevnikov novico. In sicer, da je zbor doletela tudi v tem letu katastrofa, kakor jih je bilo že mnogo, pa da jih naštejem, da se spomnimo kronologije. Najprej nas je zapustil dirigent Erik. Nato je sledila agonija z novim iskanjem in končno je prišel Mario. Ampak takoj potem, ko je prišel Mario na zbor, je usekal virus in potem Marija spet ni bilo več, samo prek ekrana je bilo. In potem ravno, ko se je koronavirus unesel, se je zgodila še večja katastrofa in sicer, da je Mario uspel magistrirati, kar pomeni, da se bo vrnil v rodno državo in zopet od prihodnega leta naprej ne bo več z nami. Tako je. In sedaj sem se pripravil en dolg, dolg govor, ki ga bom prebral z telefona, kakor sem bil navaja. Z Marijem se je zdelo, da nas je vsako vajo obiskal Božiček. Mario je postavljal standarde oblačenja na vajah. Mario je dobil vzdevek Super Mario iz enega preprostega razloga, ker je super. Teli dirigent pride iz druge države samo zato, da reši spor Mario. Kdo se imenuje enako kot Marija v tožilniku? Mario. Vse to je Mario in še več. Mario, hvala ti za vse, pogrešali te bomo in radite mu moj meni na vekovaj. Zdaj pa bo v naših srcih vsaj za nekaj časa v zborovskih srcih zavladala Marijeva najljubša in najpogostejša beseda, to je tišina. Tako. Hvaležni smo Krištofu za noviteto. Nič kaj hvaležno mu sicer ne bodo pevske tekmovanja, ker bodo zaradi nje morale uvesti novo kategorijo. Pred nami pa je še zadnja pesem večera. Ja, tako je. Pred nami pa je še zadnja mojstrovina tega večera. Las olas de las mar. Po slovensko, morski valovi. Originalno gre za pesem v stilu tambore, kolumbijske tradicionalne zvrsti. Pesem opeva morje in morske valove, ki so, če boste dobro prisluhnili, pravzaprav metafora za ljubljeno osebo.
znam tudi jaz odpeti. No, nekaj tazga zna pa odpeti tudi moj radio, ko grem skozi tunel. Skratka, še enkrat lepa hvala vsem, ki ste se udeležili tega koncerta. Vse nadopudne pevce, ki ste prisostvovali na koncertu in vam je bilo slišano všeč, vljudno vabim na audicije, ki bodo potekale še v četrtek, petek, nedeljo in ponedeljak. Več na družbenih omrežjih našega zbora. Prav tako vljudno povabljeni k prostovoljnim prispevkom, ki, bodo, ki jih boste lahko oddali pri skrinjicah na izhodu. Namreč članarina za ta zbor je izredno huda in tudi hozentregari in metulčki se ne kupijo sami. Preden pa oddrvite po dobrote na pogostitvi, pa poslušajmo še dodatek. Pesem z imenom Orkester, ki obrne današnji koncept na glavo. Namesto ploskanja glasov bomo slišali petje inštrumentov. Posebna čast pripada prvim basom z nadvse zahtevno vižo. Poleg vsem, ki smo se jim že zahvalili in jih proslavili, pa dolgujemo zahvale tudi še naslednjim. In sicer Luciji Perovnik in Marku Rusu, da sta poskrbela za fotografije tega lepega večera. Hvala. Snemalcema Jakobu Čuku in Roku Černeliču ter tonskemu mojstru Maticu Podobniku za spletni prenos koncerta. Še posebej pa se zahvaljujemo Zavodu svetega Stanislava in direktorju Tonetu Česnu za vso podporo ter možnost uporabe zavodskih prostorov. Brez vas tudi nas ne bi bilo. Hvala. Pa hvala tudi tebi, Urban. Hvala vam, da ste me kljub temu, da že 5 let manjkam na vajah, povabilo se nazaj. Sedaj pa se zares posloviva. Hvala še enkrat in vabljeni po koncertu na kozarec vode in skorico suhega kruha. Ki bo, Pipan, veš kje? Povej. Tam.